ki je bil v Mariboru. Načrti za prihodnost, prav gotovo to, kar je bilo že večkrat danes tudi omenjeno, skrb za članstvo, tudi plačilo članarin je problematično, predvsem pa vpetost v okolje, tiste našo, torej, bližnjo okolico, v kateri delujemo in ki nam tudi pomaga pri našem delovanju, predvsem pa pritegnitev, ponovna pritegnitev učiteljev z osnovnih in srednjih šol, za katere se nam nekako zdi, da so se začeli manj aktivno udeleževati naših aktivnosti, takrat, ko je tekmovanje za Cankarjevo priznanje prišlo v druge roke. Pa vendarle optimistični smo. Hvala za vašo pozornost. No, zdaj smo v drugi polovici, se pravi še štiri predstavitve. Vabim profesorice Ernesto Deja Kvurlan, Nado Majcen in Sonjo Žežlino, da predstavijo Slavistično društvo Nova Gorica. Mi smo pripravile to predstavitev skupaj, zato jo bomo kljub temu, da smo se predhodnici drugače odločili, predstavile vse tri, ki smo sodelovali pri pripravi tega prispevka in ki smo pobrskali po zgodovini našega društva. Voli. Hvala. Lep pozdrav tudi v mojem imenu. Slavistično društvo Nova Gorica je verjetno začelo delovati v 60-ih letih prejšnjega stoletja. Spomini sežejo nekako v tisti čas. To potrjujejo bežni utrinki upokojenih kolegic, ki navajajo dogodke iz dela v društvu, predvsem v povezavi s slavističnimi zborovanji v Novi Gorici, ki so zahtevala obsežnejše priprave. Zanimiva sta spominska utrinka kolegic. Antonija Valentinčič je v telefonskem pogovoru dejala: še dobro se spominjam, da sem prinesla cvetje svojega vrta, s katerim sva z Berto Golo okrasili dvorano. Katarina Vuga se spominja: bila sem predsednica tudi jaz, mislim, da od leta 68 do 72, a nisem prepričana, da so datumi točni. Imeli smo tudi slavistično zborovanje v Novi Gorici in ekskurzijo v Beneško Slovenijo. Spomin pa zelo peša, takrat še ni bilo računalnikov. Bil je tudi Iztok Hen, a ne vem kdaj. Dr. Zoltan Jan je dopolnil spomine z dvema anekdotama. Pri pripravi in izvedbi kongresa 2001 je požrtvovalno poprijelo za delo kakšnih 60 kolegic. Ko pa smo jih povabili na Likov, se je tistega občnega zbora udeležilo le slab ducat. Za delo so vse našli čas, za proslavljanje pa ne. Društvo je večkrat zaspalo, pa vedno nekako dočakalo vstajenje. Na nekem strokovnem izobraževanju, ki je potekalo na osnovni šoli Kozara v Novi Gorici na začetku 80-ih let, je peščica od 100 udeležencev le ostala in oživela društvo po prizadevanjih Janeza Dolenca. Mislim, da ga je nasledil Zoran Božič, ki je hotel urediti vsaj društvena pravila, statut. Za pomoč se je obrnil na osrednje društvo, ki ga je prosil, da bi dobil vzorec kakšnega dobrega statuta, da bi ga prilagodil, kot je zahtevala era samoupravljanja. In res so mu v kratkem poslali v pomoč in za vzorec, verjeli ali ne, statut Slavističnega društva Nova Gorica. Gradivo je ostalo v predalih posameznih predsednikov in se je sčasoma zgubilo. Tako so v pokrajinskem arhivu v Novi Gorici dosegljivi podatki le od 80-ih let prejšnjega stoletja. Marca 1996 je bil na občnem zboru sprejet sklep, da ustanovimo in registriramo društvo. 20.5.1996 smo sprejeli odločbo o registraciji. Društvo
Delovanje društva je bilo zastavljeno tako, da so v upravnem odboru sodelovali slavisti iz ajdovskega, tolminskega in novogoriškega območja. Tudi predsedniški dveletni mandat se je menjaval med naštetimi območji. Prav tako za 80. leta ni podatkov o članstvu. Po registraciji društva leta 1996 so podatki o članstvu znani, do leta 2000 smo imeli okrog 50 članov. Članstvo je začelo upadati z reorganizacijo tekmovanja za Cankarjevo priznanje. V teh letih smo organizirali številne simpozije, vabili strokovnjake in slavnostne govornike na svoje prireditve. Leta 1980 smo v Novi Gorici prvič organizirali zborovanje slavistov. Leta 2001 je slavistično društvo Nova Gorica uspešno organiziralo in izpeljalo že drugo zborovanje slavistov v Novi Gorici, ki je potekalo v obeh Goricah in tako podiralo meje. Leta 2013 je v prostorih Univerze v Novi Gorici v Vipavi ter v gimnaziji Nova Gorica potekal slovenski slavistični kongres. Osrednja pozornost slednjega je bila namenjena predstavitvi najmlajšega slovenskega slavističnega univerzitetnega središča. Raziskovalci, učitelji in študenti so predstavili svojo znanstveno raziskovalno usmerjenost in pedagoško organiziranost, uspehe in dileme. Pozornost smo namenili tudi drugim temam. Svečano smo posebno priznanje podelili dvema zaslužnima pedagoginjama in kulturnima delavkama z novogoriškega konca, Nadi Majcen in Heleni Čujec Stres. Slavistično društvo Nova Gorica je skupaj s slovenisti v slavističnem društvu Koper in slavističnem društvu Trst Gorica Vitem strokovno in moralno zavezana domačemu okolju za posredovanje vedenja o pomembnih osebnostih in njihovih dosežkih v okviru primorskih slavenističnih dnevov. Prvi primorski slavenistični dnevi so bili organizirani marca 1990 v Novi Gorici in so bili posvečeni Francetu Bevku. Primorske slavenistične dneve tako od leta 1990 izmenično organizirajo primorska slavenistična društva. Slavenistično društvo Nova Gorica je ob tem dvakrat pripravilo dodatno srečanje. 1991. je bilo posvečeno pripovedniku Narteju Velikoni ob 100. obletnici rojstva in leta 2000 pesnici Ljubki Šorli ob 90. obletnici njenega rojstva. Naj naštejemo samo nekaj tem, ki so odzvanjale med primorskimi slovenisti. Primorska slavstvena folklora kot vrednota in njeno mesto v šoli. Goričani, besedi predani. Primorsko izseljevanje v literaturi. Brda v slovenski književnosti in jeziku. Aleksandrinke, motiv ekonomske emigracije v literaturi in kulturi. Tematika Prve svetovne vojne v slovenski književnosti. Letošnje, jubilejne 25. bo pripravilo slavenistično društvo Koper v Škocjanu. Vsebinsko bogata, strokovna srečanja smo vedno dopolnjevali s poznavanjem pomembnih lokalnih avtorjev, naprimer Danila Lokarja in doktorja Antona Požarja v ajdovščini. Odkrili smo nekaj spominskih plošč. Ploščo na rojstni hiši Dušana Pirjevca v Novi Gorici, spominsko ploščo literarnemu zgodovinarju doktorju Avgustu Žigonu, spominske plošče doktorju Antonu Cvirku v Žagi pri Bovcu. V sklopu primorskih slovenističnih dnevov smo vedno organizirali tudi kulturni program, literarne večere in ekskurzije. Tu so se oblikovali tudi Pogovori srca, zbornik posvečen Ljubki Šorli. Jeseni leta 2008 smo počastili praznovanje drugega leta z ekskurzijo na Dolenjsko. Maja 20 smo šli na ekskurzijo v Bosno in Hercegovino, ki smo jo poimenovali po Cankarjevih poteh v Sarajevu. Zapeljali smo se tudi na študijsko ekskurzijo na avstrijsko Koroško in Celovec, ki jo je skupaj z gospodom Francem Kukovico vodila magistra Marija Mercina.
Pred odhodom v Sarajevo smo gostili sarajevske otroke iz šole slovenskega jezika pri društvu Ivana Cankarja v Sarajevu pod vodstvom gospe Melite Osmanagić. Nato smo sodelovali v organizacijskem odboru pri pripravi in organizaciji prireditev v Kosmačevem letu. Pri obnovi rojstne hiše Cirila Kosmača je društvo sodelovalo z Zavodom za kulturno dediščino in društvom pisateljev. Začeli smo tudi uresničevati zamisel o meddruštvenem povezovanju, saj so nas aprila obiskali člani slavističnega društva Dolenjske in Bele krajine. Popeljali smo jih po Gregorčičevi poti, po Krasu in člani Dolenjskega društva so nas prijazno povabili na obisk na Dolenjsko, o čemer smo že govorili. Ob stoletnici rojstva Ljubke Šorli smo na občinsko komisijo ponovno poslali pobudo za poimenovanje ulice v Novi Gorici po pesnici in v letu 2012 pa pobudo za postavitev spomenika. Do prstni kip delo akademske kiparke Miljene Branisel smo postavili pod okriljem krajevne skupnosti Nova Gorica in s pomočjo sponzorjev. Ob odkritju spomenika je odkrila hčerka pesnice Lojzka Bratuš in kot slavnostna govornica nastopila Marija Mercina. V galeriji Frnaža je bila razstavljena razstava z naslovom Uporno sem viharjem kljubovala. V sodelovanju s krajevno skupnostjo smo izpeljali tudi večer bosanske poezije, ki je nastal kot znak prijateljstva stkanega na ekskurziji v Sarajevo. Na večeru sta se predstavila gosta, bosanski pesnik Rasim Zlatan Pršte in profesor dr. Bezim Špahić. Katarina Vugal, pokojna profesorica, avtorica knjige Sovkanci v sovkanščini, nam je predstavila zbornik o sovkanski govorici in nas spodbudila k razmišljanju o vključevanju narečja v šolsko delo. Zadnje leta smo vključeni v postavljanje slovenske pisateljske poti v Grgarju in skupaj s krajevno skupnostjo Grgar smo na različne načine obeležili spomin na Mateja Bora. Naj zaključim s tem, da smo torej dejavno vključeni v družbeno življenje. Naša članica Marija Mercina je zasluženo prejela občinsko priznanje Bevkovo nagrado. Hrati se odzivamo na dogajanje v pedagoškem okolju. Pridruženi smo tekmovanju slovenščina in madok jezik. Hrati opozarjamo na težave stanovskih kolegov in se trudimo za medijsko prepoznavnost našega dela in seveda aktivno vključeni v slavistično društvo Slovenije. Naš član, dr. Zoltan Jan, pa je bil predlagan za častnega člana. No, pomemben dosežek je tudi gotovo oblikovanje naših spletnih strani. Evidenca članov in pridobivanje članov, tako kot ostalim, tudi nam predstavlja problem, ki pa upamo, da se bo v bodoče razpletal optimistično. Naši člani, tako kot drugod, lahko uveljavljajo nekatere popuste pri Narodnem gledališču, kulturnem domu. Hkrati pa smo tudi že večkrat predlagali, da bi se našim upokojenim članom omogočalo aktivnejšo udeležbo na kongresu z le simbolično kotizacijo. Naj ob vsem povedanem zaključim. Naše želje so smele, ljubezen močna in volja neuničljiva. Tako tudi veliko zmoremo. Ljubezen do slovenske besede in do vsega lepega pa nam daje zagon, ter nas zavezuje k zagnanemu delu in tehtnemu premišljevanju o tem, kako naprej. Hvala lepa. Vabim profesorja Davida Križmana, da predstavi slavistično društvo Posavja. Vidim, da je došlo do neke spremembe. Bogo tako dobro ugotovili, da nisem David Križman. Jaz sem prejšnja predsednica slavističnega društva in me je poprosil, da prevzamem to nalogo.
ga bom pa potem kasneje pokazala na sliki, tako da ga boste sami videli. Slavistično društvo Posavja je doma v treh velikih občinah, v Sevnici, v Krškem in v Brežicah. In seveda k tem krajem sodijo tudi okoliški manjši kraji. Je mlado društvo, kot sem slišala, vse predstavitve do sedaj najmlajše, ustanovljeno šele leta 1997 in je zamenjalo le 4 predsednike. Njena idejna pobudnica pa je na sliki ugledna profesorica iz Senovega, gospa Boža Ojsteršek. Organizirano je bilo predvsem zaradi tega, ker smo v Posavju ugotovili, da število bralcev pada, število tekmovalcev za Cankarjevo tekmovanje in smo nekako želeli, da bi tudi učenci in dijaki iz naših krajev imeli enake možnosti za tekmovanje kot ostali. Seveda smo to angažirano delali za Cankarjevo tekmovanje, izdajali tudi biltene in organizirali čudovite ekskurzije, katerih posnetkov pa nimamo. Poleg angažiranosti za Cankarjevo priznanje pa smo organizirali tudi razna strokovna srečanja in se ves čas trudili, da bi pouk slovenščine popestrili. In to je ena slika iz enega takšnega srečanja. Občni zbori so žal potekali v tako majhnem krogu, v tako majhnem številu. Se je pa zgodilo tudi, da nas je bilo 29 največ. Ves čas smo sodelovali z drugimi društvi, predvsem z društvom za ohranjene materinščine in kulturne dediščine ali drugače rečeno z društvom Maksa Pleteršnika. Tu sta njena aktualna predsednika, še prej Marjanca Ogorevc in sedanji predsednik Martin Dušič. No, to prijateljstvo nas je pa potem potegnilo tudi v organizacijo Pleteršnikovih dnevov, kjer se vsako drugo leto srečujejo strokovnjaki, ki jih zanima stvaropisje. In še Pleteršnikovi dnevi skozi otroške oči. No, tukaj pa lahko vidite našega Davida Križmana, ki vodi kviz in naše učence sprašuje, koliko o Maksu Pleteršniku vedo. Organiziramo tudi literarne večere. Eno vabilo in slika pred Pleteršnikovo domačijo. V zadnjih časih, to je pa noviteta, smo pa poskušali simpatizere dobiti tudi preko Facebook strani. Dnevno objavljamo odlomke književnikov slovenskih in tujih, ki so se na dotični dan rodili ali pa umrli. Vsak drugi dan pa razlagamo vprašanja iz jezika ali pa pravopisa. No, na koncu, jaz ne bom tako dolga kot drugi, na koncu bi rada povedala, da imamo v našem društvu tudi želje, cilje. Ena takih velikih želja je organizirati učno pot po Posavju, saj so se v naših krajih rodili kar pomembni jezikoslovci in smo na nje zelo ponosni. Adam Bohorič je bil doma iz Brestanice, potem je pot zanesla v naše kraje tudi Primoža Trubarja, je imel svojo župnijo v Loki pri Zidanem mostu, on je rekel v Loki pri Radočaju. Potem imamo iz Krškega Jurija Dalmatina, Maksa Pleteršnika, Valva Zore je pot zanesla tudi v Krško in ne nazadnje tudi akademika doktorja Jožeta Topolišiča. Skupaj z drugimi društvi in z drugimi ustanovami
bomo organizirali to Porišičevo leto. Namreč zelo smo ponosni na svojega sokrajana Jožeta Toporišiča in bomo od 11. oktobra do 1915 do 11. oktobra 1916 imeli v spomin na 90-letnico njegovega rojstva Toporišičevo leto, to je logotip tega leta. In celo leto bodo potekale razne aktivnosti, razne dejavnosti. 11. oktobra bo v osnovna šola Dobova se preimenovala v osnovno šolo dr. Jožeta Toporišiča Dobova. Potem bomo ob kulturnem prazniku se posvetili predvsem, ta kulturni praznik bo posvečen predvsem Jožetu Toporišiču, dr. Jožetu Toporišiču na vaški dan, torej na dan vasice Mostec, kjer je bil rojen 29. junija, bomo odkrili spominsko ploščo na njegovi rojstni hiši. In razmišljamo o vsakoletnih strokovnih srečanjih. Eno leto bi bili na Pleteršnikovi domačiji, drugo leto pa na oziroma v Dobovi in v Mostecu, kjer bi se srečevali slavisti in slovenisti iz vse Slovenije. Na koncu vas bi samo vljudno povabila v naše kraje. Hvala. No, verjetno si lahko predstavljate, kateri deli Slovenije nam še manjkajo. Vabim profesorico Katarino Balažic, da predstavi Slavistično društvo Prekmurja, Prlekije in Porabija. Mene je naša predsednica pooblastila, da predstavim delovanje našega društva v njenem imenu, da to bo malo trajalo, da se naložim. Torej, naše društvo se je formiralo leta 1968 in sicer kot podružnica, pomorska podružnica Slavističnega društva Slovenije. Potem pa se nekak spomin zamegli vse do leta 72, ko smo prvič organizirali slavistično zborovanje v Murski Soboti. Na sliki vidite poročilo iz Slavistične revije, mislim da. Naslednje leto pa smo v Stankovrazu uredili spominsko sobo in pa organizirali simpozij s Štefana Kuzmiča. Naslednji podatek, ki smo ga našli, je, da smo se leta 1976 upisali v register društev in postali Slavistično društvo Pomurja. Potem pa spet ne vemo, kaj se je dogajalo do leta 1989, ko smo organizirali strokovno ekskurzijo na Devensko. Jaz kot bolj nova članica, meni slik niso zaupali, tako da so se očitno imeli zelo lepo. Potem pa smo leta 1991 obeležili Miklošičevo leto in organizirali oziroma pripravili Miklošičevo zlaganko za osnovno šolce in pa Miklošičevo mapo za srednje šolce. Naslednje leto pa spet organizirali slavistično zborovanje, tudi tokrat v Murski Soboti. Leta 1994 smo bili eni prvih v Sloveniji, ki smo ob javnosti predstavili pisatelja Edvarda Kozbeka in sicer z pripravo dvodnevnega simpozija in literarnega večera ob 90-letnici njegovega rojstva. Nato smo se leta 96 prvič preimenovali in sicer v Slavistično društvo Prekmurja in Prlekije. Kaj dosti drugega vam o tem ne morem povedati, razen da smo leta 98, ne boste verjeli, spet organizirali slavistični kongres. Tokrat pod naslovom Razpotje slovenske literarne vede,
kongres je bil ponovno v Murski Soboti. Leta 2005, ja, uganili ste spet slavistični kongres, tokrat v Lendavi, pod naslovom Vloga meje, in pa leta 2009 v Monoštru. Slavistični kongres v Monoštru je nekako posledica sodelovanja z porabskimi Slovenci, ki se je začelo v letu 1999 in je vodilo v še eno preimenovanje. In tako smo leta 2008 postavili, mislim, da društvo z najdaljšim imenom v tej zvezi, Slavistično društvo Perekmurja, Prlekije in Porabja. Zato tudi nismo nikoli imeli nekega velikega problema s članstvom, ker imamo zelo veliko območje, ki ga pokrivamo. Leta 2010 smo organizirali strokovno ekskurzijo v Krapo in takrat prvič sodelovali z lektoratom za slovenski jezik na tamkajšnji fakulteti Jagiellonske univerze. Oktobra tega leta pa smo, oziroma od oktobra do decembra tega leta pa smo organizirali oziroma sodelovali v projektu Domača beseda oziroma Domača reč. Namen projekta pa je bil predstaviti porabskim Slovencem slovenske avtorje. Predstavilo se je 6 slovenskih pisateljev in pesnikov. Leta 2012 smo obeležili 100. obletnico rojstva Ferda Godine. Leta 2003 pa smo se odpravili na strokovno ekskurzijo v Brno, kjer smo za študente tamkajšnje slovenistike pripravili literarni večer z našimi člani Milanom Vincetičem, Štefanom Kardošom, Robertom Titanom Felixom in pa Normo Bole. Ti so predstavili svojo literarno umetnost zadnjih let. Sodelovali smo seveda z lektoratom, zahvalili bi se Mateji Kosi, lektorici tamkajšnji, ki nam je pomagala pri organizaciji, pa posodila nekaj študentov, ki so nas vodili po Brnu. Letos pa smo se odpravili, letos pomladi pa smo se odpravili v Beograd, kjer smo v sodelovanju z lektoratom in pa z tamkajšnjo lektorico, doktorico Lauro Fekonja, pripravili literarni večer za člane društva Sava, to so, se veste, Slovenci v Beogradu, ki so se povabilu v velikem številu tudi odzvali. Predstavila sta se avtorja Milan Vincetič in Štefan Kardoš. Franc Just pa je pripravil predavanje ob 300. obletnici prve tiskane prekmurske knjige, ki jo letos obeležujemo. In pa študenti tamkajšnje slovenistike so pod mentorstvom doktorice Maje Čukanovič pripravili nekaj prevodov avtorjev, ki so sodelovali. Seveda smo si pa ogledali tudi znamenitosti mesta. Jaz dosti več ne bi povedala, več lahko preberete v zborniku o vseh predsednikih in tako naprej. Naj povem samo to, da redno občne zbore opremimo, torej občne zbore našega društva opremimo tudi, ali pa izkoristimo to priložnost za to, da pripravimo literarne večere pisateljev, ki so člani društva in ti predstavijo svoja najnovejša literarna dela. Sicer pa, ja, spletno stran smo tudi pripravili, lahko si jo pogledate. To je to. Hvala. No, s to predstavitvijo smo že stopili preko mej Republike Slovenije in tukaj tudi zaključujemo vse predstavitve in sicer z prikazom delovanja slavističnega društva Trst, Gorica, Videm, enako dolgo ime, ne? In sicer prosim profesorici Vero Tutaban in pa Nevo Zagert, da to naredita. Ne? Sem kaj narobe povedala? Da sem to res sestavila, da sem mislila, da bo naša predsednica. Ja, se pravičujem, kolegica Nena Zaget je novo kolega. Ja, gospa Vera.
Slavistično društvo Trst je bilo ustanovljeno in pravno registrirano leta 1971. Najbrž po prizadevanjih Marka Kravosa, ki se je po opravljeni slavistiki v Ljubljani vrnil Trst. Ustanovni člani so bili poleg Kravosa še Martin Jevnikar, Zora Tavčar-Rebula, Jože Saražin in Maks Šah. To je hranjeno in uradno. Ker društvo pa ni imelo stalnega sedeža, se je arhivsko gradivo v glavnem porazgubilo. In izgubil se je tudi precejšen del prvotnega knjiga, oziroma ves prvotni knjižni fond, ker vemo, da je profesor Jože Saražin del svoje knjižnice zapustil temu društvu, pa tega ni več. In tudi v prvih letih, recimo dobrih prvih 10 let, se je društveno delovanje omejevalo predvsem na predstavitve knjig in na občasne literarne večere. Redno društveno delovanje, pravzaprav obnovitev društva in začetek tega rednega delovanja sega v leto 85, ko se je z občnim zborom umestil številčen društveni odbor. Za predsednika je bil takrat imenovan Boris Pangerc, jaz sem bila pa tajnica in sem to potem bila naslednjih 30 let. In tedaj je bil zasnovan širši obseg delovanja, tudi v geografskem smislu. Takrat smo se začeli iz slavičnega društva Trst, smo se preimenovali Trst Gorica Viden. In smo v društvo pritegnili tudi slaviste iz Gorice in Benečije, tudi na primer Živa Gruden in nekaj let bila aktivna v odboru. Društvo je skrbelo za strokovno povezovanje in popolnjevanje učiteljev slovenskega jezika na tem občutljivem območju, kot je stik med slovenskim in italijanskim narodnim teritorijem. Smo koordinirali tekmovanje za Cankarjevo priznanje in to, kot sem tudi pri drugih poročilih slišala, je bilo zelo delovanje, ki je zelo povezovalo pedagoške tudi delavce, ne samo raziskovalce na tem področju. Imeli smo stalne stike s Slavističnim društvom Slovenije in predvsem sorodnima društvoma iz Kopra in Nove Gorice. Takrat smo začeli, oziroma zelo redno, vsako letno smo prirejali literarne večere ob Cankarjevem rojstnem dnevu. So se vrstili kar nekaj let in tudi predavanje in strokovne ekskurzije so bile na rednem delovnem, tako vsakoletne, poveč na leto. Tedaj se je vidno okrepilo število članov, tudi z različnih delovnih področji. Mnogi med njimi so se tudi udeleževali slavističnih kongresov letnih in tudi nastopali z referati. Glavni cilj društva in stroke pa je bil, tako kot je še danes, ohranitev, raziskovanje in razvoj slovenskega jezika, literature in kulture na ozemlju, kjer smo Slovenci kot avtohtoni prebivalci prisotni že več kot tisočletje. Vendar je bil naš razvoj skozi stoletja zavrt zaradi vse prej kot naklonjenih političnih in družbenih razmer. Slavistično društvo Trst Gorica Viden je z formalnega stališča seveda samostojno društvo zaradi tako, ker je druga država, ampak smo stalno sodelovali s Slavističnim društvom Slovenije, ki smo ga imeli za matično društvo in posebno aktivno smo, oziroma posebno pokroviteljstvo smo občutili s nekaterimi predsedniki tega društva. Naj omenim profesor Bredo Pogorelc, profesorica Martina Orožen, pa tudi profesor Silvo Fatur iz koprskega območja nam je ogromno pomagal, da smo lahko imeli aktivnost tako, kot je bila. Naj tako na grobo naštejem. Od leta 87 do aprila 90, ko je bil predsednik Janez Povše, smo izdajali tudi društveni bilten, se je kar klical tako, bilten.
ki je prinašal obvestila, včasih strokovne članke ali koristne prispevke ob določenih dogodkih. V biltenu so bili tudi objavljeni vsakoletni razpisi za Cankarjevo tekmovanje, ki ga je društvo redno koordiniralo, pravzaprav lahko rečem prirejalo, od leta 1985 do leta 2007, ko je potem to prišlo pod Zavod za šolstvo. Slednje je potekalo najprej v Trstu, kasneje pa, ko se je zelo razširilo, tudi ločeno v Trstu in Gorici, in je prijavljalo vedno večje število dijakov. Tekmovanje se je potem končalo v Ljubljani, na finalnem tekmovanju so tudi naši dijaki primerno zasedali tudi nekatera visoka mesta in priznanja. Sicer smo pa podeljevanje nagrad prirejali tudi v Trstu in je to bil poseben praznik, ko smo povabili kakega književnika, ko smo najboljše dijake obdarili s knjižnimi darili in tako dalje. Malo da skočim, ker če ne bo predolgo. Veliko strokovno organizacijsko oporo, še enkrat omenim, profesorja Silva Fatturja, ker je bil od leta 1988 strokovni svetovalec za slovenski jezik v Trstu in kasneje je bil predstojnik Zavoda za šolstvo v Kopru. In on je na tak zelo nevseljiv način, ampak zelo konkreten način spodbujal sloveniste k strokovnemu izpopolnjevanju in trajnemu izobraževanju. Stečaji, seminarji, hospitacijami, skrbel za učne načrte, učbenike, je zelo povezal stroko z obeh strani državne meje. In iz tega snovanja so potem nastali primorski slovenistični dnevi, ki potekajo še vedno tako, da jih vsako leto prireja eno od treh društev. Se pravi, vsako tretje leto smo prišli na vrsto tudi Tržačani. Na Tržaškem recimo je treba omeniti zborovanje iz leta 1992, ko smo na občinah obravnavali temo Vladimira Bartola. Leta 1995 je bilo ponovno na občinah in tema je bila fašizem in primorska književnost. Potem in jezikovno pa seveda slovenščina ob zahodni meji danes. Aprila 1998 je pa bilo zborovanje v Špetru, v Benečiji. Tematika je bila slovenščina ob italijansko-slovenski meji in pa kulturne posebnosti beneške Slovenije. Potem smo aprila 2001 bili v Gorici, ker to je bila tisočletnica Gorice, proslavljali smo tisočletnico Gorice, prve omembe Gorice 2001 in tematika je bila tako tudi posebna humor v primorski književnosti. Jezikovna tema, tematika pa je bila skladi jezikovnega razvoja mladih. Leta 2004 je bilo zborovanje na občinah posvečeno 80-letnici Alojza Rebule in pa 100-letnici rojstva Srečka Kosovela. Zelo zanimivo in vsem v spominu je ostalo zborovanje leta 2007 v Devinu ob 400-letnici Alazijevega italijansko-slovenskega slevarja. Literarna tema je bila pa mit lepe vide v slovenski književnosti. Potem je bilo še zborovanje pri nas aprila 2013, spet na občinah, in ta simpozij je potekal ob 100-letnici rojstva Martina Jevnikarja, ki je bil, kot ste slišali, ustanovni član našega društva. S krepitvijo medsebojnih stikov med slovenisti v matični domovini in Furlaniji Julijski krajini opravljajo primorski slovenistični dnevi že torej 25 let kot pomembno strokovno, didaktično, pa tudi zgodovinsko vlogo in prispevajo, vsaj nekoč se je tako imenovalo, skupni slovenski kulturni prostor, pa tudi danes je to še zelo potrebno.
slavistično naše društvo goji ob zborovanjih in tudi ob drugih priložnostih družavnost med kolegi, tako da organizira ekskurzije v Slovenijo. Danes je sicer tega manj, ampak nekoč smo to kar redno počeli in smo obiskali tako kar precej delo Slovenije. In potem smo pa v zameno vabili šole, slaviste šole, pa tudi knjižničarje in tako na našo obalo, ker mislimo, da je premalo poznana naša realnost, zgodovinsko in zemljepisno recimo, med, tako, če gledamo splošno populacijo v Sloveniji in si lastimo recimo tudi tako zadoščenje in tudi zaslugo, da imamo nekatere redne stike z nekaterimi šolami, ki redno pošiljajo šolske izlete na našo obalo, naj omenim gimnazijo Brežice, gimnazijo Poljane, Kočevje, Slovenske Konjice, to imamo prijatelje povsod in mislim, da se je tudi vedenje in poznavanje naših krajev po tej zaslugi nekoliko razširilo. Sodelovanje na vsakoletnih kongresih, to bom malo preskočila, ker smo redno vsako leto da se udeležujemo in se tudi zahvaljujemo, da so nam, da nam je društvo oziroma zadnje čase Zavod za šolstvo omogočili, da smo imeli popuste ali odpis celo pri kotizacijah, zato ker mi prihajamo na lastne stroške gor. Na naših šolah se to ne točkuje, ne? Pravzaprav imamo sitnosti, če prihajamo na zborovanje v Slovenijo. Na zborovanju v Krškem je leta 1994 prejel častno članstvo tudi naš ustanovni član, profesor Martin Jevnikar. Kasneje pa sta to častno čast prijeli še leta 1998 profesorica Lojska Bratuš iz Gorice in kasneje profesor Marija, isto leto, Marija Pirjevec, naša sedanja predsednica. Aprila 1990 je po Janezu Povšetu je bila več let predsednica Majda Kavčič Vaša, potem je do leta 2001, potem je sledila Lojska Bratuš do leta 2012, zdaj kot je omenjeno, je predsednica Marija Pirjevec, tajnica pa je Nina Zaget. Bi omenila samo še našo literarno proizvodnjo, zato ker se lahko pohvalim, da smo v teh letih po nekaterih zborovanjih tudi uredili in izdali zbornike. In tako je nastala že ob 80-letnici Borisa Pahorja, 1993, ko pisatelj sploh še ni bil tako znan, kot je danes, torej smo bili eni prvih, ki smo ga počastili z literarnim večerom in potem izdali Pahorjev zbornik ob 80-letnici. Potem leta 2005, ob 80-letnici Alojza Rebule, smo podobno priredili simpozij in izdali Rebulov zbornik, ki ga je uredila Lojska Bratuš. Leta 2008 smo ob Trubarjevi 500-letnici priredili v Narodnem domu v Trstu simpozij Trubar v Trstu in na Goriškem, ki mu je leto dni kasneje sledil Trubarjev zbornik, tega je uredila Marija Pirjevec. Ob stoletnici rojstva našega ustanovnega člana, mislim, da zborovanje je bilo posvečeno Jevnikarju, smo potem izdali, leta 2014 smo izdali Jevnikarjev zbornik. Naslednje leto, 2014, je društvo priredilo simpozij v spomin na Ivanko Hergold in uredili tudi njen zbornik za Ivanko Hergold. In zadnji zbornik je šel pravzaprav v istem letu, 2014, v Visokem življenjskem jubileju Alojza Rebule, ob 90-letnici, smo priredili simpozij in izdali zbornik spet njemu čast. Tako, zdaj, da mislim, v zborniku, tu boste dobili še kakšne druge podatke. Jaz mislim, da
bi bilo to zaenkrat zadosti. Upam, da tudi v Italiji Slovencev nas ne bo še pobralo, niti slovenistov, čeprav so razmere zmeraj slabše in hujše. Vendar, tako kot je že to drugi rekel, se ne damo, ker verjamemo v delo, ki ga upravljamo, verjamemo, da tudi mladi morajo nas to dediščino prejeti in jo ohraniti za naprej. Hvala lepa. Hvala, zdaj smo pa res slišali vse predstavitve, ki so bile pripravljene in s tem spoznali 40 in več let bogatega delovanja slovističnega društva na lokalnih nivojih. Prej sem obljubila, da dam besedo tudi vam, čeprav, kot rečeno, smo že nekoliko zajedli čas v odmor za kavo, ki je bil predviden za 11. do 11.30, ampak ljub samo, če ima kdo še kakšno misel ali pa repliko, kot sem prej rekla. Mogoče se bodo pa izrekle zunaj ob pijači in prigrizku, skratka. Vidimo se potem ob 11.30 na plenarnih predavanjih. Thank you.